Na našem knjižnem meniju se je znašla knjiga Coprnica pod gradom, ki govori o Janezu Vajkardu Valvazorju in njegovemu oprodi Martinu, ki skupaj odkrivata skrivnosti in rešujeta težave. Rok ima tokrat kar dva gosta. Prisluhnimo, kaj vse so skupaj zacumprali. Ja, res je, Juž, danes imam tukaj le kar dva zagreta bralca, in sicer brata Vlada in Ivana. Lepo pozdravljena. Vlad, začnimo kar pri tebi. Si Janeza Vajkarda Valvazorja kaj drugače predstavljal, preden si prebral tole knjigo? Ja, preden sem prebral to knjigo, sem si ga predstavljal bolj kot narcisističnega vladarja, ki ga je brigalo samo za slavo. V zgodbi se kmalu pojavi tudi coprnica Neža, ki pa so se jo ljudje zelo bali. Zakaj tako misliš, Ivan? V bistvu večinoma zaradi tega, ker so se dogajale slabe stvari in okrivili so njo. Verjetno je bilo tako najlažje, ampak Neža v resnici ni bila zlobna, kaj ne? Kaj pa sta izvedela recimo o življenju Krancev v zgodnjem novem veku? V bistvu večinoma kaj so pili, jedli. Pili so večinoma vino, vsaj tako, kot izvemo po zgodbi. Jeli so veliko mesa. Zgrajeni so bili tudi iz dveh slojev, torej bogatejši, kot so živeli na gradu Bovensberg, kjer se dogaja v zgodbi, pa bolj revnejši kmeti. Avtor knjige Sebastijan Pregl je zgodovinar in to mu je zagotovo pomagalo tudi pri pisanju zgodbe. Sebastijan, lepo pozdravljeni. Kako lahko bralcu nekako približate ta čas, hkrati pa vseeno mu date občutek, da je zgodba domišljijska? Živjo. V zgodbe rad vključujem manj znana zgodovinska dejstva, pa tudi znane dogodke, ampak pri teh se trudim, da jih prikažem iz neke mogoče manj znane ali pa presenetljive perspektive. V slavi Vojvodine Kranjske kar mrgoli nenavadnih opisov življenja v 17. stoletju. In te prav rad uporabim v svojih zgodbah. Ampak kar je pomembnejše je to, da je zgodba dinamična, da bralca vleče, da bralca zanima, kaj se bo zgodilo. Seveda pa je pomembno tudi ozadje, to je pa zgodovinska freska, ki temelji na resničnih dogodkih. Sebastijan, najlepša hvala. Fanta, vaju je zdaj morda prijelo, da bi tudi sama v roke prijela slavo Vojvodine Kranjske? Ja, zares bi bilo dosti zanimivo, ampak tudi če ima veliko slik zemljevidov, bi bilo veliko časa. Ja. Slava Vojvodine Kranjske ima namreč dobrih 3500 strani, tako da bi bilo to kar obilico zabave, da rečemo tako. Najlepša hvala za vajno družbo in vse tele komentarje. Zabavno pa je zagotovo tudi v studiju, kjer Juži čaka s svojim vprašanjem. Upam pa, da bo malce krajše kot Slava Vojvodine Kranjske. Brez skrbi, rok ne bo tako dolgo, bo pa upam prav tako slavno. Tole me zanima, dragi tekmovalci. Knjiga vključuje več likov, med njimi se najde tudi coprnica Neža. Zakaj so ljudje menili, da je Neža prava coprnica? A. Ker je s čaranjem povzročala slabe stvari. B. Ker je bila drugačna in so se je bali. C. Ker so tako veleli plemiči in duhovščina. Ali D. Ker so si je želeli odkrižati zaradi osebnih zamer. Odgovor B menijo Šalek, odgovor D menijo osnovna šola Miška Kranjca Ljubljana. Rok pove, da so se ljudje Neže bali, Ivan pa doda, da so se ljudem dogajale slabe stvari in so zato okrivili njo. Pravilen pa je odgovor B.